Gospoda Mirka Bogiča je pot že kot mladeniča zanesla iz rodnega Šibenika v Slovenijo. Ker je ljubil morje in jadranje, je hitro začel z veslanjem po Ljubljanici, leta 1949 pa je ustanovil Jadralni klub Ljubljana, ki je takoj po prvi regati dobil privezo pri Lanskem pristanišču. Njihove jadrnice so bile prve, ki so plule pod slovensko zastavo. Mirno lahko rečemo, da je Mirko Bogič začetnik organiziranega jadranja v Sloveniji. Ker se mu je Piran prikupil že v prvem srečanju, je takoj po upokojitvi zapustil prestolnico in svoje življenje povsem posvetil morju. Mirko je bil tudi med začetniki poučevanja jadranja in veljal za zelo spoštovanega in karizmatičnega učitelja. Svoje znanje je prinesel na več tisoč navdušencev nad jadranjem, zaradi česar je med ljudmi velikokrat slišati govorice, da je naučil jadrati pol Slovenije. Do svojega 90. leta je na raznih sejmih, fakultetah in po jadralskih klubih predaval o pomenu vremena pri jadranju, za kar je leta 2000 prejel zlato plaketo Zveze geografskih društev Slovenije. Napisal je več knjig o pomorstvu, med drugim je sodeloval celo pri prvem priročniku o jadranju v slovenskem jeziku. Je tudi idejni vodja tradicionalne regate Šavrinka, ki jo klub organizira vse od leta 1975 in za katero je tudi izbral ime. Mirko Bogič je poosebljenje slovenskega jadralstva, človek, ki je posvetil svoje življenje temu priljubljenemu športu in skrbi za nove generacije jadralcev, ki ga znanjem pridobljenih na njegovih tečajih razvijajo naprej. Zato župan občine Piran podeljuje gospodu Mirku Bogiču posebno priznanje župana občine Piran. Zdaj, če smo skuhani, bom segrela juho. Poslušaj, če ne grem jadrati, pol kompletno zapravim dan. Se dobro, da mene ne zamenjaš. Ti si vijolčasta, ne moreš biti. Ti si pa vijolčasta. Si videla? Kam gremo danes? Kaj gremo rekavo? Ja, kam gremo danes? Kaj gremo kje na Punto pogledati? Ajde. Ja, pa kako te vidijo Pirančani, ko pomorščakinjo, pa sopotnico od Mirkota in tako? Vsi me občudujejo, kao, joj, streže tega starega človeka, ampak oni ne vejo, da je ta stari človek zelo strpen, da me nič ne preganja, da me ne mara mučiti in da se jaz ne smem niti preveč delati, zato da ni on žalosten. In meni je strašansko lepo in tale Ali je zadnjič rekel, joj, ki mora gospa veliko delati, sem se razjezila in se rekla, meni ne treba nič delati. Jaz delam samo, kadar hočem, oziroma kadar mi Mirko dovoli kaj delati. Ali pa kadar on potrebuje kosilo, ali pa da mu skuham kavo. Ampak v glavnem sploh mi ni težko. To je moj najlepši čas mojega življenja. Delam kar čem, sem popolnoma svobodna in imam zelo dobrega kompanjona, življenjskega, družabnika. Si rekla? Kdaj ste šla nazadnje do Šibenika? Čakaj malo, če je on 97, torej bil je star 92, pred 5 leti. On je rekel naslednje leto, da bi mirne duše šel še enkrat v Šibenik. In Marko in Žiga bi ga vozila, jaz sem se rekla, pa kdo bi vam pa pripravljal barko, pa kuho, pa vse drugo, jaz pa več ne morem. In jaz sem od takrat sem jaz ozdravljala, nisem imela več virus.
ker mene stres ubija. In po vsakem potovanju sem imela viroze. On je vedno rekel, če se spomniš, ne, jaz sem kapetan in sem odgovoren, Savina kuha, to se pravi, tisti mornar, ki ostane, tisti bo pomival. In tako je vse moje otroke vzgojil. Meni ni bilo treba ni da reči, pomivajte, vedno so pomivali, ker jih je Mirko navadil. Samo je rekel Jure, če ti je punca 3 dni na barki, če vzdrži 3 dni, veš, da bo dobra tudi v zakonu. Mislim pa, da je za Piran velika posebnost, ker ima edini dovoljenje, da jadra v samem Mandraču, od kapetanije ima posebno dovoljenje, ker sicer je prepovedano v Mandraču voziti, ker so nesposobni, pa lahko ovirajo promet. Mirko ima posebno dovoljenje, ker vejo, da je on z jadri varen, z motorjem pa ravno ne. Na kmečko pošilje. Vi to doma vadite potem jogo? Ja, no jaz, ki sem Lena bolj malo, ne? Priporočljivo je za moja leta, da bi delala 1 uro na dan. Čuj, Zmanjka časa. 1 uro, manj jaz se mi ne ljubim, lenova, jaz sem lenova. Pogledaj, peči, Ja? peči, pa vodo. To še tako pozabimo, veš. Zato mi on zmeraj reče, poglej še enkrat. Na barki sem rad zato, ker se zabavam, edino na barki. Včeraj smo imeli zabavo. Je bil lep dan včeraj. Tisto je bilo dobro, da ste videli, kako preide. Pejštralo v burju, svih kontra. Ne vem, kakšno je vreme. Bo zdaj trajalo pol ure, da pridem dole. Zdaj lovim sapo, kisik. Nipon. No, Japan. no, Chinese. Ah, Chinese from Beijing. China. From China. kaj govorim? Presenečena je, da jadrate vsak dan. Ne vsak dan, kadar je slabo vreme, ne. Ah, Just when the weather is Mora bad, you biti don't lepo sail. vreme. uh-huh. No, preveč let. Veš, kaj je lepo? He's still very careful about Če je preveč let, ni dobro, da je slabo vreme. Nima več force. Yeah, I can see. Nema več force. Yeah, you are in a very good shape. What's your name of your boat? Čez preko 80 let imam prakse jadranja. Says he's sailing for 8 years. 80 years. 8 years. 8 years. Od 6. 7. leta, 5-6 leta, stalno sem na morju, He was jadram. 5 or 6 years old. Yeah. Kako je ime jadrnici? To je naš Glupov. Moj sin je te jadrnici dal ime in nije dobro. Kaj pa je? Majštral, pol ne veš, ali piha veter majštral, What it says ali, it must be something very funny. ali govoriš o vetru majštralu ali o barki majštral. Nigdje ne smeš barki deti v jugu, burja, majštral, He doesn't like the bonaca. name. He To, does. zato, ker to pišeš, pa ne znaš, So who a je knows barka that? ali je. It's, Ja živim za vetrom, evo, i Ja. umirem s vetrom. yes, continue the walking, and well, really wish you good health and happy every day. Kaj je rekla, povej?
Good weather. No, good health and good health. Želim vam veliko zdravja. You're very, Ne, you ne. have a very good sense of humor. Če padem v nezavest, Yeah. ne smeju me obuditi, sem rekel. Ne me pustil, da sem mrtav. Dosta imam. 你猜他说什么 He just said that he lived.？Long enough. Yeah, long So, enough. oh, you can really guess what he's talking as old man. Well, have a good day. Thank you. Zdravo. Vse v redu? A? Sami zaključite. Koliko je že stara ta jadrnica? Prosim, Ni dosti, ni dosti. Koliko? Ne vem, če je štrtnina, najbrž 30. Koliko je stara ta, to je Mirko naredil, koliko je stara ta jadrnica? Naša. Ja, ta. Pa vidiš malo. Zdaj bom pa odvezala barko, pa moraš priti tudi. Bravo Mirko! Se continui, anche quando lo possiamo fare non lo facciamo. Kako ste lepo naštemali, kako je to lepo. Tu pa že dolgo ni bilo tako lepo. Ni že dolgo, ne vem, kdaj je bilo zadnjič. Je pa res lepo, malo še kako je. Makar še smrdi. Koliko vas je največ tu spalo? 4, vsi notri. Veš, kako to izgleda, ko sardele v škatli.
Hvala, kaj je tukaj notri? Nič. Vam je bilo kdaj slabo? Ja, enkrat in tu veš zakaj? Ker smo se ustavili zaradi valov, namesto iti čez Kvarner, smo se ustavili v Unijah. In jaz sem pila kavo in tista kava mi je naredila tako slabo. Cel Kvarner sem se trudila, da ne bi bruhala in nazadnje sem zaspala v tistih groznih valovih. Ko me je Marko vozil, sem zaspala, nisem bruhala. To je bila zadnja vožnja. Proti Šibeniku? Na povrat. Tja smo šli z Žigodom, nazaj pa z Marko tam. To ste še vsako leto, ne, v Šibenik? Zadnjih 10 let smo šli samo do Šibenika in živeli po 2 meseca v barki. Prej smo pa prevozili večina zalivov in otokov do Boke Kotorske, do Kotora. Zdaj bomo tam s tisto veliko, ne, Jadran, ja. Pa se vam zdi lepo življenje na barki? Ko ste te... Zelo. Vsakokrat, ko sva se vrnila, nismo imela več trebuha, toliko telovadbe. Toliko telovadbe zahteva ta barka, da sva zgubila trebuhe. Ama se pa verjetno navadiš na skromnost. Ja, to pa še, v to barko ne moreš niti začeti brez skromnosti, ne? Pa vi ste prej kdaj jadrala? Nikoli. Jaz sem Mirka spoznala kot geografa in sem ugotovila, da je jadralec, kar je še boljše, ne? Lepo je, ker se imava pogovarjati o geografiji in še lepše je, ker imava oba smisel za robinzonade. Mislim, kako Piran sprejema Mirkota? Se verjetno... Tisto, kar si videla zdaj, ga kar naprej slikarijo. Ga ustavljajo, mu reče, gospa, kadar vas vidim, in mi dajete pogum za življenje, je zadnjič rekla. To je pa povedal, ne. Neka gospa mu je dala roko, je rekla, me navdušujete. Je oba, ne? In všeč jim je, ker se pogovarjava, še zmeraj se, zdaj se ne moreva, da me ne čuje, jaz pa ne njega. Pol pa govori, ne? Govori o svojem otroštvu in od jadranja. Jedro. Mirko, zmeraj tekmuje, magari sam s seboj. Pa če je lepo, pa dela križari ob obali gor pa dol, pa pozabi, koliko je ura. Poslušaj, jaz sem začel gledati, ko sem bil star glih malo čez 5 let, skoro 6 let. Kaj se jaz bom spomnil, kako sem takrat jaz? Takrat je oče naročil čist navadno jadro za batan. Če pa ne znaš, kaj je batana, ko pridemo zdaj, ti je bom pokazal v Piran, mi sigurno ima še 4,5 metra. Jaz se tistega trenutka se spomnim, ko sem dobil jadro, ki ga je naredil majster tamo, ki je delal ki je delal drugač parke. In jaz sem takrat imel samo vesla brez krmila. In takrat sem jaz že, kakor sem dobil barko, sem že križaril z veslom brez krmila. Barka ni imala krmila.
samo z jadrnicama, nismo imeli motorja, nismo imeli do 64. leta. To se pravi, od 490. ne, ko smo osnovali klub, nismo imeli motorja do 64. Razumete? Ampak takrat smo z največjim veseljem tam jadrali. Pa kako ste prišli do prvega kluba v Ljubljani? Kdaj je to bilo? Jaz sem 49. jeseni, smo nabijali kole in smo osnovali, smo se priključili takrat, zapravo so nas priključili Kajak kanu klub. Tako da je Kajak kanu klub imao jadralni sekciju in motoriziranu sekciju. To na Ljubljanci ali kje? Na Ljubljanci. Ne vozi Orcu. Orcu vozi, ker jaz sem, mi bomo še napravili eno bordado gore. To smo preveč dol padali. Zaneslo nas je preveč. Dobro je, da si to umegla. Mirko, moram si noge dati v morje. Mirko, toliko srpa ne trpijo od krču kot jaz. Prav odleglo mi je. Pa zakaj imaš krče? Ko bi vedela, bi tudi ozdravila. Danes je rekla zdravnica, da ne enkrat pridem na pregled, ker pridem samo naročim zdravila, napotnico pa me ni. Zdaj pa, da ne pride enkrat, pa bom takrat jo vprašala, če ona ve sploh za kakšno pomagalo. No, je ta barka nam bila zelo varna in nas ni nikoli izdala. Ker so barke tudi take, ki nagajajo, ki je z njimi sama škoda. Vidva sta imela kdaj nesrečo? Ne, nikoli. Mirko je vedno čakal po magari teden dni, samo da je bil siguren. On ni nikoli riskiral. Sploh več ni tisto domače jadranje, kar je bilo. Zdaj je tako, zdaj se vse makne konec, isto kot fuzbal. Kaj? Fuzbal je milijarderska ustanova. Zdaj je pa to milijarderska ustanova, jadranje. Kdo nema milijarde, ne more tekmovati. Ker mora nabaviti super barko, mora napraviti super jadra, mora najti super, najeti krmarja, ne, super, ki pride z super avtom, šofer pride ven, odpre vrata tistemu budućemu, ki potem pelje barko krmarju in tako to gre zdaj. To več ni tisto, kar je bilo. 8-metrske barke so se delale marine, a zdaj rabijo marine za 15-metrske. A kdo bo vzdrževal 15-metrsko? Kdo je bo dvigal? Kdo bo 15 metrov farbo? Kdo bo plačeval, ne vem, 5.000 letno ali pa 10.000 letno najemnine? In kje bo našel ekipo? In kje bo našel ekipo? Ekipo je težko najti. Vse gre za denar. Padaš. Zakaj tako padaš? Ne razumem. Kot je jarbolen.
tako čudo da imaš pa ga moraš vaditi pa farbati, pa plaćivati. To su opasni manevri pri buri. Boš moral potegniti po pomoru. Kaj malo poveslam? Dobro je, tak glavno udar smo prišli prej. Ti samo odmakni se en korak nazaj. Tako da me lahko jaz primem tvoju nogo, ti pa peneš mojo roko. Nikako. Ne more. Ne nič vlec. Dobro je, pusti. U redu. Zdaj mislite da sam se zajebao? Nisam. Tako isto tebi ko sam komandirao nos. Ker ti se nisi zavedala da lahko izgubiš nos ali pa glavu. Ja se vem. Da ti pade tisle, bum, ode nos, ode glava. I zato on je bil meni rezerv, da jaz lahko prijemam za nogu. Razumeš, ker tukaj nimam kam. Ja se vem. Evo, pa je, teklo je vse v redu. Lahko bi bilo napad. Evo, zdaj pa imaš kapo,